Nocoj v 18. uri odpiramo veliko retrospektivno razstavo slikarja Nandeta Vidmarja. Na razstavo smo vključili preko 200 del, ki segajo od začetkov, torej od leta nekje 1920, pa do konca, do 50-60 let, ko preneha z ustvarjanjem, tako da vabljeni, razstava bo na ogled do sredine marca, do 15. marca, vabljeni v galerijo Božidar Jakac na res, po mojem mnenju, zelo lepo razstavo.